Zakaj sem se tu s Terezo? Zato, ker v profilju naše agencije sem prej omenil neke pivovarske zgodbe, hotelske zgodbe, shopping centre, javne osebnosti, predvsem slovenske glasbenike, smučarska središča, ogromno nekih poslovnih zgodb se napetel, knjižne zgodbe pa nisem imel. In ko me je Miša poklicala, kaj če bi, už pa jaz nisem iz vašega foha, jaz edina knjiga je, so neke strokovne knjige, pa on šum na plaži, ker ženi ukradem, preto čez 5 minut nazaj dam, rečem, pa pa je. Edino, kar berem, bolj prenesem biografije nekih organizacij. In edina, ki pa prišla s promocijo do mene, pa ne pretrkala, razbijala, kup mojo knjigo, jaz sem ful carica, je prišla Tereza Vod, s katero sem Facebook prijatelj, sploh ne vem, kdaj. Zajem še pred narkavljom sem se pogovarjal, ki se ne da sploh poznam, nisem vedel. Kdo je koga zaprosil za prijateljstvo? Samo njimo jaz sledim že nekaj 2-3 leta in ona je počas dozirala svojo zgodbo na Facebooku. Na začetku je naredila Facebook s to, da bi se povezala s prijatelji. Potem je en mesec kasneje po Facebooku prišel še njen blog. Punca ima zelo zanimivo zgodovino, mislim, da je staro okoli 25-30 let. In celo svojo zgodovino prepere s svojimi partnerji, svoje zgodbe z Metelkove, svoje zdravljenje od drog, svoje težave z alkoholom, je tako iskreno opisovala v svojem blogu. Pisala o tem. In jaz moram reči, da sem prav žmohnom čaku. To bo nekako, kot da bi vsaj dan dobil eno stran, niti ne po glavi, po glavi prevelik. Ampak eno anekdotno zgodbo iz njenega življenja. Potem sem jaz počas imel zgodbo in kar nekrat je vsekal, da ima punca knjigo. In prejšnji dnev je začela pisati kolumno pri Crnkovičnu. Če ne bi bila jajc, pa gobce ne bilo nič. Direktno citat ene prve kolumne model iz Iden Stegna. Mene je malo strah, ker je rekel, da bom jaz v kolumni. Tako da moram paziti, kaj govorim. Je pa punca zelo brez lakim na jeziku in zelo gobčna. Ok, predigre da to. Pred nami je knjiga Pijatrija Fear of Planet Planet. Gre za slovensko knjigo. Recimo to sem pozabil vprašati, zakaj je hodina na tak naslov. Se mi zdi, da je to pitan toliko tipično novinarsko vprašanje, da tega tiče ne vprašam. Prebera pa boš videl. Skratka, knjiga je prišla kakšno leto nazaj ven. Knjiga je bila totalno samo založba. Mama je posodila denar, da je vse skupaj sprintala. Strani meni je bilo tako hecno, ker rekla, strani niso bile šobilče. Nisi vedel, kje si njih obrat. Enostavno sem mogel dati neki noter. Ful je bilo zanimivo, ker rekla, le, jaz sem dala to lektorirati enemu frendu. In če je bila težna tipkarska napaka, je lahko popravil vejce, pa naj pusti tam, kde so. Tudi, če niso prav, me sploh ne zanimivo. Kar se meni tiče, so prav. Jaz nisem nek geek, ki je vedel, a so vejce morajo biti tam, kjer je zakonom doročeno, ali je to avtorjeva volja, to boste vi povedali. Punca pa vlada SSS. SSS je kratica za shameless self-promotion. Ona je vedno najboljša. Ona verjame v svoj produkt. Ona je totalno spontana. In tist, kar berete v knjigi, to je ona, saj tako sem jaz njo razumel tudi v tistem pogovoru o teh pivih zabežgarov. Mene je najbolj fiksno, ker je iz čiste anonimke postala redna knjiga na seznamu branje značke, seveda ne za mladino, ampak za starejše. Sedimo pa danes tukaj zaradi dvosmernosti. Ko je knjiga prišla, ven se je kuhalo. Najprej na blogu. Zanimivo mi je bilo, da je uporabljala čist analogne tehnike, kako je prve bralce dobila na blog. Tako da je na Metelkovi, da se spomnite kakšnih listkov, če potrebuješ na smeni, ga vzemi. Pa da si vzel listek, ali pa če potrebuješ inštitucije, tukaj je moja telefonska. Na ta način je ona komunicirala svoj blog, na začetku bila prepričana, da je bere 5 ljudi. Potem je dobila totalno bremzo, k
ker je videla, da so se ljudje na blogu začeli odzivati. In je kar naenkrat začela biti, ne da manj iskrena, ampak nekatere stvari spuščati, ker je rekla, hej, to je konec koncev nekje zapisano. Najbolj fascinantno mi je bilo, ker je punca potem to dala, brez kakršne koli zavore, po domače, če eno copy-pastala v samo knjigo, in v tej knjigi še vedno teče z njo neprestano debata. Ne vem točno, kakšne so njene številke, ker v to se ne spoznam, če sem prav razumel, sta bila prva runda 500 knjig, pa druga runda, se prav prvi to na tih posveče 500 knjig. In trenutno je punca brez knjig, ne more dati. Kar se prodaje tiče, nje ne boste našli v Benningar, našli boste v knjižnicah, kjer je ona ročno pošiljala knjige v knjižnice. Ona je ročno prodajala, kjer pol se je dal, je tisto knjigo prodala. In konc koncev totalno sam. Glavni kanal same komunikacije pa je bil Facebook.